Dobrodošli na tem videu in hvala vam, da ste si za to vzeli čas. Sem Fidele Verga. V tem videu so predstavljena osnovna načela klasične homeopatije. In namen te predstavitve je odgovoriti na vprašanje, ali je možno tako kompleksno temo prikazati na dovolj preprost način, da bi si jo lahko približali, da bi razumeli postopke in zakonitosti in vsa nujna navodila, ki so potrebna za pravilno uporabo homeopatije doma. Za vse. In še posebej za tiste, ki nas samozdravljanje zanima. Ki bi radi lepe domače akutne bolezni reševali tudi sami. Resne in kronične stvari pa bomo zaupali profesionalnim homeopatom in zdravnikom. Homeopatija. Tudi zato, ker je to informacijska medicina in že po svoji naravi sodi v 21. stoletje. Pripada sodobnemu času, zato sodi tudi v naš dom in v našo družino. V meniju repertorija poiščemo temo, ki zajema bolezensko stanje naše pacijentke. Izbrali smo glavobol. V temah so datoteke simptomov, tako po opisu kot po namenu, urejene po posebnih pravilih homeopatske anamneze. Simptomi sami pa so razporejeni po indeksnih skupinah. Bodite pozorni, simptom vzroka se velikokrat pojavi, preden nastopi bolezen. Simptomov, ki opisujejo karakter, je lahko več. Simptom modalitete, ki se pri pacijentu pojavi spontano, je izjemno dragocen. Simptom, ki pokaže, kje na telesu je bolezen ali poškodba, je včasih zelo skrit. Anamneza. Iskanje simptomov je samo na videz lahkotno. To je zelo resno in odgovorno delo. Potrebno je veliko vaje, intuicije, da si pridobimo kvalitetne izkušnje. In ko pri pacijentu raziskujemo simptomatiko, moramo biti dosledni in pošteni. To je najtežje delo pravila. Biti nepristranski in brez simpatije, kajti samo resnični simptomi nam bodo dali pravi rezultat. Dobili smo homeopatsko zdravilo in zdravljenje se lahko prične. Homeopatska zdravila so običajno male kroglice. Damo jih pod jezik ali raztopimo v kozarčku vode in popijemo poširek. Sama tehnologija pridelave pa presega okvir trepestovitve. Zato samo nekaj osnovnih zanimivosti. Homeopatska zdravila obsegajo tri kraljestva – rastlinski, mineralni in živalski svet.
Esenca homeopatskih zdravil je informacija. Posebni postopki rečenja, kapljice, tinkture privede do te stopnje, ko v substanci zdravila ni več možno zaznati fizikalnih snovi. Homeopatsko zdravljenje učinkuje na naše telo na tak način, da v telesu spominja, stimulira in sproži algoritme obrambnih postopkov in procese samozdravljenja. V nadaljevanju si oglejmo praktični primer repertorizacije. Meni repertorija je organiziran po temah, kot opis domačih bolezni in je namenjen reševanju akutnih težav in poškodb. Izbrali smo temo glavobol in v tej temi so izbrani pretežno tisti simptomi, ki so zanj značilni. Seveda, lahko simptome izbiramo tudi po drugih temah, saj je glavobol velikokrat povezan tudi z drugimi težavami. Iščemo torej simptom, ki je povzročil glavobol. Izbrali smo prvi simptom. Izkoristimo to priložnost in si oglejmo njegovo skrivnostno ozadje. Ker je desna stran vsake datoteke organizirana kot tabelarni repertorij, bomo princip repertorizacije veliko lažje razumeli kot sicer. Videli bomo, da vsakemu simptomu posebej pripada specifično število homeopatskih zdravil. Označimo izbrani simptom in se prepustimo spoznavanju njegovih prijateljev. Prvi bel kvadratek zaseda kaustikum. Prihaja veliki mačo, Rus Tox. In njeno veličastvo, Ruta. Kako fantastično sodelovanje. Tu je še Siliceja. In na koncu Sponija. In tako vsak simptom svojo zgodbo. Smisel repertorizacije je načeloma v tem, da favoriziramo tisto homeopatsko zdravilo, katerega bolezenska slika v največji možni meri pokriva vse izbrane simptome. V tej točki pa je vredno pozoriti, da se vedno znova vračamo v materijo mediko, v zakladnico opisov in podrobnih specifičnih značilnosti vsakega homeopatskega zdravila posebej. Sedaj pa nadaljujemo z izbiro simptomov še v drugih skupinah. Poiščemo tabelo simptomov, ki opisujejo karakter bolezni. Kako se bolezen izraža, na kakšen način. Postaja močnejši, narašča. Na to se iščemo, kako se bolezen izraža.
našli smo težave pri razmišljanju in delu. In s tem je tudi skupina zaključena. Nadaljujemo na modaliteto. Tu se sprašujemo, kaj stanje poslabšuje oziroma izboljša. Iščemo torej težave z očmi, premikanje oči poslabšuje naše stanje. To. Modaliteta je zaključena in ostane nam še lokalizacija, se pa kje na telesu je bolezen. Izberemo simptom, ki nam ustreza in kliknemo na vrstico. Ob ikoni RP modula je prikazano skupno število vseh izbranih simptomov. Vrnemo se na meni repertorija. To je to. V grafičnem oknu je že prikazan rezultat. V našem šolskem primeru repertorizacije smo dobili favorita – Gelsemium. Ob vsaki aktivirani temi, v kateri smo izbrali najmanj en simptom, se pojavi zeleni semafor. Tu si lahko ogledamo rezime naših raziskav. Vidimo vse izbrane simptome in v tej točki lahko zadevo spreminjamo, raziskujemo ali se vrnemo nazaj na modul repertorizacije. Zopet vidimo število skupno izbranih simptomov. V tem primeru lahko nadaljujemo ali pa zaključujemo repertorizacijo in se vrnemo na glavni meni. V glavnem meniju so rezultati prikazani tudi v alfanumerični obliki. Gelsemium kot favorit vidimo, da je zastopan 5-krat v izbranih simptomih. Pod beta so drugi simptomi, ki kotirajo nižje. Za zaključek poglejmo še timing in napotke, kako jemati homeopatska zdravila. Ta informacija je splošna in načelna. Ko govorimo o akutnih težavah ali poškodbah, je v veliki meri odvisno od tega, kaj se je zgodilo. Velja osnovno pravilo, da so pauze med odmerki zdravil krajši v akutnem stadiju in se takoj po izboljšanju podaljšajo. Primer za razumevanje. Pri piku čebele v ustih ali v grlu so pauze med odmerki kratki, par minut, saj je pik v grlu zelo nevaren. Zdravilo za take primere je Apis mellifica. Ali Arnica montana, ko gre za hud udarec ali šok ob nesreči. Imejte te čudovite homeopatske polikreste vedno pri sebi, kajti pot do zdravnika ni vedno kratka. Posebej takrat, ko štejejo minute. Zato poskrbite zase in tudi za druge. Hvala za vašo pozornost.